Včeraj je bil za Norvežane res pretresljiv, čustveno nabit dan spomina in poklona žrtvam. Najprej država obstala v minuti molka točno opoldne, nato se je pred sodiščem pojavil še Anders Breivik, klavec iz Osla, teroristična pošast. Zvečer pa se je v Oslo več kot 150 tisoč ljudi še enkrat poklonilo žrtvam. Vhodovrtnic na spominski slovesnosti, ki je bila hkrati demonstracija privrženosti, demokraciji, svobodi in strpnosti, norveški, kot jo je Breivik strahovito napadel. Bilo je res morje ljudi, nepregledna množica. Tuhta so pohtela in mnogi pregovorno hladni Norvežani niso mogli skriti solz. Govoril sem z nekaterimi včeraj, ki so poudarjali, da je tako majhno družbo tragedija še bolj povezala, čeprav boli. Ostajajo pokončni in zavezani svojim vrednotam, trdijo mnogi. Oslo je ves v cvetju, posebej v belih in rdečih vrtnicah, ki so jih včeraj ljudi zatikali celo za vetrobranska stekla policijskih avtov. Sreče vse več, ker so umrli predvsem mladi, pa se pred glavnimi obeleži spomina pred oselsko katedralo pojavljajo tudi plišaste igračke. Med cvetjem in svečami so tudi slike nekaterih žrtev in pa posvetila za njih. Norveška je res v črnem. Ozračje je bilo včeraj težko, žalostno in turobno, a energija, da se je treba pobrati, je bila vseeno močna. To je bil napad na sanje mladih, da lahko prispevate k boljšemu svetu. Je množico mladih duš, ki žalujejo za svojimi vrstniki, nagovoril premier Jens Stoltenberg. In pozval, naj si mladi san ne dovolijo vzeti, ampak naj se vključijo v politiko, naj hodijo na volitve. Edina sreča v tej strašanski nesreči je bila včeraj vest, da je policija število žrtev pokola na otoku Utoja znižala na 68. Ravno tja, na otok groze in trpljenja in proti kraju Sundvolen, se odpravljam zdaj. V tem kraju so še vedno nastanjeni nekateri preživeli iz tega grozljivega petkovega pohoda Andersa Beringa.